straža. In praporčaki. Miro! Čast! Zdrav! Dober večer, spoštovani gospe in gospodje, topel pozdrav vsem, ki ste se odzvali vabilu na ta praznični dogodek. Občina Šempeter-Vrtojba in območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Veteran Nova Gorica, sekcija Šempeter-Vrtojba, vsem obiskovalcem želita prijeten večer. Skoračnico, ki nam jo je zaigral Goriški pihalni orkester pod dirigentskim vodstvom Sandija Ceja, s praporščaki in himno, ki je zazvenela ob dvigu zastave, to je zagotovo pravi uvod v slavnostno obeležje pomembnega praznika, kot je dan slovenske državnosti. Že 26 let mineva, odkar je slovenska skupščina razglasila neodvisnost Slovenije in sprejela temeljno ustanovno listino o samostojnosti in neodvisnosti. Ponosni smo lahko na dogodke, ki so ustvarjali temelje slovenske države, njene samostojnosti in suverenosti. Današnja prireditev ob dnevu državnosti je še za kanček slovesnejša. Tukaj smo se zbrali tudi z namenom odkritja novega obeležja v spomin na vse tri zadnje vojne na našem območju, ki je postavljen ob že obstoječi spomenik v spomin na Goriško fronto. Naj v čast domovini na vrhu Svetega Ota najprej zazveni slovenska pesem. Mešani pevski zbor Ciril Silič iz Vrtojbe nam bo zapel nekatere najlepše iz bogate slovenske glasbene zakladnice, na katero lahko gledamo s ponosom, saj je v najbolj perečih trenutkih naše zgodovine ponudila oporo in bodrila pogum fantom pri boju za svobodo. Zapeli bodo žrtvam Rada Simonitija, to je ruska žalostinka, in naša vojska Marjana Kozine. Zbor vodi Silvan Zavadlav. Kot žrtve ste padli v borbi za nas, da srečo svobodo užival trpi. Do smrti je služil svobodi vaš glas. Pogumno ste zrli v gotovih pobit. A kadar svoboda zasije nam spet, In vaše se želje spomnijo, takrat se spominja že pozni bo svet, junakov, ki v grobu trohnijo. a prišel bo dan, ko se ljudstvo zbudi, se dvigne po zmagi svobodi. Vam, bratje, na pesem ljubezni doni in večna zahvala vam bodi.
urgljivega duha. To so mladi partizani, borci novega sveta. Kdo pa so dekleta mlada, puške imajo na ramah? Kdo pa so dekleta mlada, ali ni prav nič strah? To so mlade partizanke, slušale so glas srca. To so mlade partizanke, strah pustile so doma. Kakšna je ta mlada vojska, ki zapela je skozi vas? Kakšna je ta mlada vojska, druga vsak od prejšnji čas? To je prava naša vojska, to je sila naša moč. To je vojska partizanska, jutro z nami nam pojoč. Hvala mešanemu pevskemu zboru Ciril Silič. Od pesmi pa k besedi. Pred mikrofon vabim magistra Milana Turka, župana občine Šempeter-Vrtojba, za pozdravni nagovor k današnji slovesnosti. Spoštovani predsednik območne organizacije Zveze veteranov vojne za Slovenijo, spoštovani današnji slavnostni govornik, podpolkovnik Franc Pangerc, spoštovani predsedniki oziroma predstavniki vseh krajevnih organizacij Zveze združenj borcev vojne za Slovenijo, spoštovani tudi predstavniki ostalih veteranskih in spominskih organizacij, spoštovani pa vsi prisotni danes, ki ste se tukaj zbrali v tej vročini, ampak vseeno verjetno lepem poletnem večeru na tej točki, kjer se vsako leto tradicionalno zbiramo na predvečer Dneva državnosti, da ta praznik počastimo in se spomnimo dogodkov, ki so se pred že veliko leti zgodili. No, danes je še posebna priložnost, ker smo to območje nekoliko uredili, ker smo nanj postavili tudi to obeležje, ki spominja predvsem na dogodke iz preteklega stoletja. Smo že kar dobro zakorakali v 21. stoletje, 2017. To obeležje pa spominja na dogodke iz preteklega stoletja. Tale hrib Sveti Ot, majhen grič nad Vrtojbo in Šempetrom, pa tudi nad Bukovco in Volčjo Drago, je v preteklem stoletju doživel 4 države. Mi vsi ne, gotovo, ampak večina pa najmanj 2. Ne. To kaže na to, da je bilo to območje vedno, pa tudi še prej, pred 20. stoletjem v zgodovini, zelo na prepihu. Že od rimskih časov so se tukaj skozi Vipavsko dolino premikale zelo velike vojske v Italijo in obratno iz Italije v Panonijo in podobno, ampak 20. stoletje, ki nam je še relativno blizu, je to območje še toliko bolj zaznamovalo. Slovenci tukaj že veliko časa živimo, vse od 6. stoletja, mogoče 7. In to območje naseljujemo in na nek način svoj nacionalni prostor tudi tukaj branimo. Če pogledam gor, ta 2 lepa simbola med Triglavom in morjem, živimo že dosti časa mi. In upam, da bomo zavedno in da bomo to območje imeli radi in da bo vedno naše. To obeležje na nek način simbolizira tudi to, da smo sposobni tudi stopiti skupaj in nekaj narediti skupaj. Vse 3 organizacije, se pravi Društvo Soška fronta, Zveza borcev za vrednote NOB in Veteransko združenje so skupaj na nek način stopili in postavili to obeležje kot pomnik vsem dogodkom iz vsakega svojega obdobja. To kaže, da je vsak prostor zmožen prenesti tudi tega, da je dovolj velik za vse.
In taka mora biti tudi naša država Slovenija, katere praznik bomo obeležili jutri. Biti mora odprta za vse. Slovenija je domovina vseh Slovencev, prav gotovo pa mora biti domovina tudi vseh tistih, ki k nam prihajajo začasno, ali pa najprej začasno, pa se potem tukaj ustalijo in pravzaprav postanejo na koncu Slovenci, tako ali drugače. Skozi zgodovino je vedno bilo tako. Ljudje se in narodi se mešajo, naša identiteta pa je vendarle ostala in prevladala, kar je zelo pomembno. Danes ima naša država status v Evropski uniji, ki si ga nismo mogli nikoli zamisliti. Slovenski jezik je eden izmed uradnih jezikov Evropske unije. Brez velikih težav potujemo po Evropski uniji. Imamo isto valuto, ki nam je sicer prinesla kar nekaj težav, ampak če realno pogledamo, se nam življenjski standard, pa tudi kupna moč in tudi vse ostalo pravzaprav v zadnjih letih izboljšuje. Prav gotovo ni vse idealno in veliko je potrebno tudi še postoriti, ampak prav je, da imamo našo državo radi, da pridemo praznovati, takrat, ko tudi država praznuje, in da se potrudimo narediti vse, kar je v naši moči. Na koncu bi se rad zahvalil za vsem tistim, ki ste pripomogli, da je do postavitve tega obeležja prišlo. Občina namerava v naslednjih letih še nekaj bolj urejati ta prostor, tako da bo več prostora še za obiskovalce. Letos smo spravili tudi orkester malo višje in nam bo ob naših praznovanjih prijetneje. Rad bi se vam še enkrat zahvalil, da ste prišli. Čestitam vam ob dnevu državnosti in vam želim lep večer in lepo praznovanje. Hvala. Najlepša hvala, gospod župan Milan Turk. Naj se vnovič oglasi pesem. Mešani pevski zbor Ciril Silič in zborovodja Silvan Zavadlav nas bosta s pesmijo Slovenska dežela popeljala k našim slovenskim koreninam. Jaz vem za deželo prelepo slovi, vsakdo jo poznajo visoko časti. Slovensko deželo jaz mislih imam, nikdar je visoko dočislat ne znam. Zatorej resnično povem, slovenski deželi enake ne vem, slovenski deželi enake ne vem. Tej lepi deželi prijatelje imam, od lica in srca jih dobro poznam. Njih srce je čisto prav kakor zato, prijatelja svojega pozablo ne bo. Zatorej resnično povem, slovenski deželi enake ne vem, slovenski deželi enake ne vem. In pridem kdaj še sem k vam spet nazaj, pogledat, kako tu godi se vam kaj. Zaupam, da boste prijatelji mi še, da ni še nobeden pozabil na me. Zatorej resnično povem, slovenski deželi enake ne vem, slovenski deželi enake ne vem. Ob dnevu državnosti lahko s ponosom zremo na našo mlado domovino, ki kljubuje izzivom pokončno in dostojanstveno. Današnji dan je namenjen spominjanju na vso prehojeno pot in zavedanju, da smo danes tukaj zbrani svobodni, prav zaradi njenega boja za nacionalno enotnost. Pot, da smo to stoletno željo po svoji državi uresničili, pa je veliko daljša.
Besedo predajam nocojšnjemu slavnostnemu govorniku. Gospod Franc Pangerc, namestnik poveljnika teritorialnega polka 1. brigade Slovenske vojske, vas vabim k slavnostnemu nagovoru. Spoštovani župan občine Šempeter Vrtojba, gospod magister Milan Turk, spoštovani vsi prisotni. Danes praznujemo uresničitev tisočletnih sanj naših prednikov, praznujemo rojstni dan naše domovine. Pred 26 leti je 25. junija slovenski parlament sprejel deklaracijo o neodvisnosti, s katero je Slovenija skupaj z ustavnim zakonom za uresničitev temelja ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije ter več drugimi zakoni prevzela prejšnje pristojnosti federacije na svojem ozemlju. Slovenija je razglasila neodvisnost in prevzela pristojnost SFRJ na ozemlju Slovenije, priznala obstoječe meje Socialistične republike Slovenije kot državne meje, zagotovila varstvo človekovih pravic vsem državljanom, pripadnikom manjšin, pa tudi posebno varstvo kot sledi iz mednarodnih pogodb. Enotno v mislih in dejanjih smo uresničili namero, ki nas je združevala. Leta 1991 je ostalo mejnik med dvema obdobjima v življenju in razvoju slovenskega naroda. Teritorialna obramba in milica sta leta 1991 o podpori upravnih organov in institucij, ter kar je najpomembnejše o podpori slovenskega naroda, izborila uresničitev sanj Slovenk in Slovencev po samostojni državi. Spoštovani, na tisti čas smo lahko resnično ponosni. Ponosni smo lahko na domoljubje, ki nas je takrat prevzemalo, in na enotnost in složnost. Takrat nismo govorili o levih in desnih, nismo govorili o belih in rdečih, govorili pa smo o Švici v malem in živeli svoje sanje, ki se nam nažalost v celoti niso uresničile. Tudi sam sem bil udeleženec tega boja, na kar sem zelo ponosen. Malo manj pa sem ponosen na dogodke, ki so se odvijali kasneje. Predvsem ima v mislih naše tako imenovane gospodarstvenike, ki so na račun lastnega pohlepa pripeljali velika podjetja v stečaj in delavce na cesto. Lahko rečemo, da smo Primorci boj za osamosvojitev začeli že veliko prej. In sicer že po prvi svetovni vojni, to je takoj po italijanski okupaciji. Rodil se je prvi antifašizem v Evropi. Kdo ne pozna delovanja domoljubov, ki so delovali v organizaciji Tiger? Ne poznamo pa še veliko malih upornikov, ki so se upirali po svojih močeh in na svoj način. Včasih le z naskrivaj zapetimi slovenskimi pesmimi. Druga svetovna vojna je prinesla Primorcem žarek upanja, da s svojega ozemlja preženemo okupatorja. Male skupinice so se organizirale v večje, nastajale so prve partizanske čete, bataljoni, odredi in leta 1943 tudi 9. korpus, ki ni uporabljal več zgolj diverzantske taktike, pač pa je sposoben izvajati že prave bitke. Prav prek Svetega Ota je potekala tako imenovana Goriška fronta, ko so se jeseni leta 1943 partizanski odredi organizirano uprli Nemcem in frontna črta držali 10 dni, ter tako omogočili umik zaplenjene vojaške opreme in drugih partizanskih enot v Trnovski gozd. Lepo je, da se danes tukaj z odkritjem spomenika ne spomnimo samo osamosvojitvene vojne iz leta 1991, pač pa se poklonimo tudi padlim slovenskim fantom iz prve in druge svetovne vojne. Številne obeležja v obliki prepoznavnih tetraedrov ali spominskih plošč nas spominjajo na dogodke izpred 26 let. Primorci tudi tokrat nismo stali križem rok. Spomnimo se dogodkov v Rožni dolini, Vrtojbi, Novi vasi, Mirnu, Sovkanu, Dornberku in še bi lahko našteval. Na vseh teh krajih in še marsikje drugje so delovali tako enote TO, ki so skupaj z milico ter o podpori vseh prebivalcev izvajale bojne naloge in nadzor ozemlja. Vse težnje Slovencev po lastni državi je vse skozi podpirala Slovenska vojska. Pa naj si bo kot partizanska vojska, narodna zaščita, teritorialna obramba ali današnja Slovenska vojska. Slovenska vojska, ki je nastala iz teritorialne obrambe, je do danes prehodila sorazmerno kratko pot, vendar z veliko željo po znanju in razvoju zelo napredovala. Prav letos obeležujemo 20-letnico dela v mednarodnih operacijah in misijah, v domovini pa radi priskočimo na pomoč ob naravnih in drugih nesrečah. V podporo operaciji Imigranti je bila vključena večina pripadnikov Slovenske vojske. Pri prehajanju beguncev in imigrantov čez naše ozemlje je Slovenska vojska znotraj svojih pristojnosti pomagala policiji. Prav tako tudi danes podpira slovensko policijo pri nadzoru državne meje. Begunski val se je zaenkrat ustavil,
Težko pa je oceniti in predvideti nadaljnji tok dogodkov na tem področju. Zaradi finančnega omejevanja Slovenska vojska težko zagotavlja vzdrževanje obstoječe infrastrukture in opreme, da o modernizaciji le-te sploh ne govorimo. Posledično beležimo zadnje leta slabe ocene za pripravljenost. Posledice gospodarske krize so se zelo replicirale tudi Slovenski vojski. Ko smo v času krize želeli ohraniti vsaj delček socialne države, se je proračun Slovenske vojske drastično znižal in rezultat je viden v oceni pripravljenosti. Trend se počasi obrača, politiki se zavedajo nevzdržnosti stanja in nam zagotavljajo posodobitev celotnega varnostnega sistema. Kljub temu, naši cilji ostajajo nespremenjeni. S pridobivanjem izkušenj, širjenjem znanja in voljo premagujemo vse ovire. Prihajam iz teritorialnega polka 1. brigade, ki ima svoj sedež v vojašnici na Ajševici. Naša temeljna naloga in poslanstvo sta razvoj strateške rezerve in civilno vojaško sodelovanje. Prav s civilno vojaškim sodelovanjem poskušamo vojsko približati prebivalstvu, željo po dobrem medsebojnem sodelovanju, kar nam na tem območju odlično uspeva. Spoštovane udeleženke in udeleženci, Primorci smo imeli razum, hrabrost in pripravljenost boriti se za lasten narod. Slovesnostmi, kot je današnja, bomo poskrbeli, da se take dogodke ne bodo pozabili in hkrati opominjali mlade, da moramo imeti domovino radi in če je potrebno se zanjo tudi boriti. Hvala za vašo pozornost in čestitke o prazniku naše domovine. Naj bo dan državnosti praznik vseh, ki v srcu nosimo ljubezen do domovine. Hvala. Spoštovani gospod Franc Pankrc, najlepša hvala za te besede. Prepustimo se glasbi. Naj udarno zaigra Goriški pihalni orkester pod vodstvom Sandija Ceja. Najlepša hvala, Goriški pihalni orkester. Sledi odkritje in blagoslov obeležja v spomin na vse tri zadnje vojne na našem območju. Odkritje bo opravil župan občine Šempeter-Vrtojba, magister Miljan Turk, blagoslov pa bo izvedel vojaški duhovnik, namestnik vikarja Slovenske vojske, gospod Milan Pregel. Asta straža in praporčaki. Mir, ro! Raz,
No, prav! Bitte naprej. Mir, no! No, vi! Namesto, mor! Namesto, prosto! Spoštovani vsi navzoči, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Dragi bratje in sestre, vsak človek ima pravico do pripadnosti nekemu narodu, občestvu, s katerim se lahko istoveti in v njegovem okviru dela za pravičnost in blagostanje, tako zase kot za svoje bližnje. Tako postane tudi ponos pripadnosti, državljanska zavest, orodje za uresničevanje še višjih ciljev, kot je pravica do rasti v ljubezni do Boga, do ljudi in vsega stvarstva. Domovinska ljubezen je tako nekaj plemenitega, ker je Bog že od samega začetka ustavil v naša srca, da bi smeli drug drugemu pomagati, si medsebojno služiti in delati za skupni blagor. Ko smo zbrani tukaj ob tem spomeniku na eni strani človeške norosti, na drugi strani človeške potrpežljivosti in domoljubja, prosimo sami zase in drug za drugega, da bi vedno znova znali uporabljati svojo pamet za to, da bi delali dobro. Da bi drug drugega spoštovali, da bi se medsebojno sprejemali in da bi delali za skupno prihodnost, ki bo vsem v blagor in v pomoč. Zato prosimo. Molimo. Bog naš Oče, od Tebe so vse dobrine, od Tebe je vse, kar smo in kar imamo. Prosimo Te, blagoslovi ta spomenik. In nas nauči, da bomo po svojih darovih gledali Tvojo neskončno ljubezen. Pomagaj nam, da bomo spoštovali naše prednike, da bomo cenili njihova prizadevanja in hkrati tudi sami bili pripravljeni narediti čim več dobrega za našo državo, za našo domovino, za našo Republiko Slovenijo. Utrdi v nas ponos, da bomo pošteni državljani v tej deželi blagostanja, pravičnosti in spoštovanja. Po Kristusu, našem Gospodu. Za mir in pokoj vseh, ki so delali in žrtvovali svoje življenje za našo domovino, zmolimo Gospodovo molitev z mislijo in prošnjo za poštenost našega življenja.
Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vperi nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Naj bodo naša življenja blagoslovljena, naj bodo naše poti varne in naše medsebojno sodelovanje rodovitno, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Najlepša hvala. Slovesnost smo častno privedli do skorajšnjega konca. V nadaljevanju bo mlada pevka, zdaj že uspešno dijakinja 4. letnika novogoriške gimnazije Julija Polanc, s pesmijo v nas prebudila čustva domoljubnosti. Njen glasbeni izbor nas bo popeljal po 3 postojankah slovenske zgodovine, ki so globoko zarezale v dušo našega naroda. 3 pesmi, ki jih ni treba posebej napovedati, ker jih boste sami takoj prepoznali in si jih najbrž potihem tudi prepevali, bo s kitaro spremljal Dušan Bremec. O tam, kjer sem doma, veter nosi mi pozdrav gora. In sedaj spet vem, da je nekje še sreča, tam, kjer sem doma. Saj tam, kjer sem doma, tam je mnogo vedrega neba in poti povsod te vodijo v gozdove, tam, kjer sem doma. To je kraj želja in sanj, te pa minejo, kakor se morda kdaj pozabim nanj. Ne pozabi ga, srce. To je kraj želja in sanj, te pa minejo, kakor se morda kdaj pozabim nanj. Ne pozabi ga, srce. Počivaj jezero v tihoti in listje rahlo mi šumi. Ob jezeru temni noči nad Partizanov če stoji. Ob jezeru temni noči nad Partizanov če stoji.
čestitke Julija in Dušan. Spoštovani obiskovalci, slovesno smo s pesmijo Zelena je moja dolina v izvedbi Julije in Dušana pripeljali k koncu. Naj se iskreno zahvalim v imenu organizatorjev vsem nastopajočim in gostom. Seveda pa tudi vam, ki ste se vabilu odzvali in preživeli predvečer praznika v naši družbi na tej slavnostni prireditvi. Praznovanje se seveda še nadaljuje. Lep večer je zagotovljen, zato ostanite z nami. Pripravili smo pogostitev, na katero ste vsi prisrčno vabljeni. Veliko nam pomeni vaša družba. Ker pa ni nič zastonj, boste zato morali nekaj malega narediti in nam pomagati. Bo majhna in prijetna pomoč. Goriški pihalni orkester in mešani pevski zbor Ciril Silič bosta držala takt. Vsi, ki nam je kaj do glasbe, se jim moramo pogumno pridružiti in pomagati pri izvedbi ene najlepših primorskih pesmi. Desno, ramo! Časno stražo v kolono po dva. Naprej!